Adică și la Danjlim, Danjlim. O, ține gira. Da, vreau da și. Dan. Yes, живи на чёрт, да. Держи. Живи, а не спуга. Живи, а. Живи, а. Живи, а. Живи, а. Живи, а. Как гремо, господи? Повей. Ja, zdaj smo nekaj, da bi pogledali malo ta star dirjač. Gremo proti tvojem tamo, da pokažemo tamo. Ja, se smo imeli ta kroka, naša Renatica čaka pred vrcem, pa tako naprej. To teče, ta pogodba teče, ne? To je gradijski klen, to je star gradijski, ne, centralni. Gle, ogromno vse ne gradijski, se bo naša parkirišča, da naša sotnica, se vse ne gradijski. Tako je, sem imel tole, to ne je... Ko se skupaj mogo bi tudi na to, da pa če bi se na to. Čez neki podajate so še nastale. Lepo je, ne, ja. To je tam sve jake, ko vidim, ko si je. Kaj se tukaj danes? Danes ne se sončil. Prehod, ja, v takem lepem ramenu, ne? No vrtac, povejte, kaj radi. No vrtac, kaj s tem narobe. Mi smo, imamo 4 lokacije. 3 note in 4 lokacije. Tukaj se bil. Bil. Ampak gledajte, eden, dva, pa ti nam je vse. Ja. To je kot kultura šofena. Bro, jaz gledam te zemljice, ne smemo izjarka zemlja. Lejte, samo morate, matramo se, da se enkrat na leto pokosijo, kaj že ne je groza, kaj ta trava zraste po leti, se ne vem koliko energije je, da se pa se ne skrbi. To bi bilo dom starejši za dnevni center. Super. Dnevni center, za mladinski center, pošta bi bila zelo nujno potrebna za jaršo. No, dnevni center, da se ne bi tako, parkirna hiša v spodju. Zaprobimo, no, se to noče stane, napišemo in probali. To smo že mi predlagali, pa yes. Je bilo vedno... Je ministrstvo za kulturo je lasnika, ne? Republika, ministrstvo za kulturo je lasnika. Tole je bajto nujno uživeti. Jo, kaj je bila lepa zelenica. Sedi vprašanje, tle se sam postavil količje, pa sva rešil. Zdaj, prvi za nito rite. Ne, pa te prvi količje vzal, to ne bo vse povoženo. Če pomaga, ne? Količke zaščita, pa se bo ne. Količek, da ne. Je stran, če ga zanito zrihtano, da ne bo še noben gor. Ne, sem čel, da ni zrastil. Ne pustijo, da ni zrastil. Bo nikoli ne pozrastil, vse to bojo. Gledam, če koga izziva na ceni ste tega, da vidim, kdo je tist, ne? Jaz vas te upam, ne? Čakam z župansko mesto, pa ne boste mogli tam, da boste še kako. Tam se je hvalil, ker tudi za tenis pa polga praša, ko je bilo, ne? Pa pravi, da je starejšo generacijo sprijel spoštovati sam, da je na grišču vas jaz ne bi preveč. To se pa pol zgubiš, da pa ne bi preveč, ne? Pa res ne, res ne, že v formi tudi. Jaz nisem igral, ampak lahko takoj začnem, ne? Jaz je to lahko. Sam te mladi gdi, ne? Ja, nisem zdravi. E, to je stroj les, ne? Ja. Oni ne treniraju slabo. Koliko časa še je šotor? 15 dni? Ja, enega 15. aprila. Potem pa... Da se malo dihate na zraka. Tako. Ja. V redu, srečno. Vidimo pol.